Dobar dan želim, dobrodošli v konzorciju na predstavitvi knjige Skrivnost srčnega mentorstva. Napisali sta jo dve srčni, zdaj že prijateljici, Tatjana Kolenc in pa Klavdija Javornik. Vendar to ni njuna prva knjiga. Najprej sem res z veseljem preštudirala knjigo Z mentorstvom do srčnega voditeljstva. Že ti naslovi pravzaprav povejo, da je knjiga zelo pozitivno naravnana, kar mi je bilo zelo všeč pri tej knjigi. Torej, Tatjana Kolenc, vi ste univerzitetna diplomirana ekonomistka, finančnica, bančnica, dejavna v veliko različnih asociacijah in ste ambasadorka mentorstva, zato smo danes tudi tukaj. Več boste med pogovorom povedala tudi sama. No, Tatjana rada bere, se ukvarja s športom, potuje in še marsikaj. Klavdija Javornik, na visoki poslovni šoli na ekonomski fakulteti se je specializirala iz računovodstva in do nedavnega delovala vpeta med številkami in zakoni kot vodja financ in računovodstva v večjem IT podjetju in se pri tem dodatno strokovno izobraževala. Tudi ona je članica večstanovskih združenj, sicer pa umetniška duša, ki obožuje morje, potovanje in lepe stvari, ter zelo rada bere, poje, riše in piše, ker se ukvarja s športom. Zelo zanimivi dami. Danes jo večina prepoznava kot ambasadorki mentorstva, povezovanja in vključevanja ter AEIOU voditeljstva. A bi lahko Klavdija mogoče na kratko povedala, kaj je to AEIOU voditeljstvo? Ja, to je za mene osebno Biblija sodobnih voditeljev, ki jo je napisala Sonja Klopčič. In to voditeljstvo je mene že prej zanimalo in ravno v najinem mentorskem programu je pripeljala pot do Sonje Klopčič. In od takrat naprej jo spremljava in tudi naslov Pot do srčnega voditeljstva ni po naključju. Hvala lepa. Zdaj pa vprašanje za vaju obe. Kje ste se našli? Najprej lepa hvala za priložnost, da v tem krasnem ambientu se predstaviva midve in tudi na eni knjigi. Kje smo se našli, da nekratko povem svojo zgodbo. Po zaključku poslovne karijere v bistvu nisem vedela točno, kaj bom počela. Vedela pa sem, da bom aktivna in to kar brez odmora, ne? Ker ponavadi se reče, najprej se bom fino spočil, potem bom pa odločil se, kaj bom delala. Ne? Jaz sem se odločila, da tega odmora ne bo. Tako da sem se takoj udeležila izobraževanje za nadzornike. Nekako je to kar tipično za bivše bančnike, finančnike, da se podajo v te vode. Tudi večina okolice nekako pričakuje, da se bo začel ukvarjati s kakšnimi takimi stvarmi. Sočasno sem šla tudi v tečaj francoščine, to kar na francoski inštitut. Zakaj tja? Ker sem pristaš tega oziroma verjamem, da je najbolje, da se družimo z mlajšimi od sebe, če je le mogoče, ker se tako največ naučimo. No, potem pa je prišlo do neverjetnega obrata. Ani Klemenčič me je povabila v mentorsko mrežo Združenja Manager. Brez tovrstnih izkušenj sem jaz povabilo lepo sprejela, šla na delavnico za mentorstvo in medgeneracijsko sodelovanje in seveda pripravila vlogo za sodelovanje v tem programu. Moram reči, da je priložnost, da pripraviš tako vlogo enkratna, ker ob tem nekako podoživljaš svojo kariero in se zaveš, koliko neverjetnega znanja in izkušenj imaš, ki jih lahko deliš z drugimi. In potem sem jeseni leta 2018 dobila svojo prvo mentoriranko, Klavdijo, in rodilo se je moje novo poslanstvo. In res mi je to spremenilo življenje. Danes delam, počnem tisto, kar me resnično veseli. Pomeni, da mentoriram, pišem, se veliko učim, spoznavam neverjetne posameznike in sprejemam priložnosti, ki se dnevno ponujajo. Tukaj kar sledim besedam Richarda Bransona, ki pravi, če dobite priložnost, pa tudi če mislite, da je niste kos,
zagrabite in potem naštudirajte, kako boste iz tega največ izvlekli. Ne. Moram pa reči, da poleg Richarda Bransona je za to zaslužna tudi Klaudija, ki je takoj po začetku najinega odnosa rekla, sprejeli bova vse priložnosti, ki se nama bojo ponudile. In ni bilo druge variante, ker mentoriranci imajo vedno prav. Aha, lepo, lepo, lepo. Ja, jaz osebno sem se v tistih letih znašla na eni osebni prelomnici. In sicer, ko se človek zave, da je nekako na pol življenja, se začne spraševati, ne, a si zadovoljen s svojim življenjem, ki ga imaš, ali te to delo še izpopolnjuje. Tudi v podjetju, v katerem sem bila, sem nekako obtičala in sem imela občutek, da sem sposobna še bistveno več prispevati k našemu skupnemu uspehu in tudi sebi in za druge. Tako da sem se potem odločila, da si poiščem nek mentorski program zunaj našega podjetja, ker v našem podjetju žal takrat nismo imeli nekega programa, ki bi usposabljal tudi neke vodstvene veščine, po katerih sem hrepenela. In bila sem članica tudi že nekaterih drugih združenj. Tam sem v bistvu spoznavala že neke kolegice, sklepala poznanstva in dobivala ideje, tudi dobre prakse. Potem je pa tako prišla tudi nasproti Vera Mihatovič in je v meni prepoznala nek potencial in je rekla, Klaudija, zate bi bilo pa dobro, da se vključiš v Združenje Manager, tam je odličen program mentorstva, da lahko narediš kakšen preskok v karieri. In jaz takoj zagrabim priložnost, ne? Se vpišem program in potem se je začela najina zgodba s Tatjano. Ja. Krasno ste se našli. Tatjana, ko si predstavljam in hočem definirati, kaj je to mentorstvo, se takoj ujamem v zanko. Kaj to sploh je mentorstvo, definicija v resnici in pa kaj mentorstvo ni? Ja, tlele se bom verjetno kar malo ponovila, ker meni je najljubša definicija, da je mentorstvo zares najbolj učinkovita oblika medsebojne izmenjave znanj in izkušenj, bazira na medsebojnem spoštovanju in zaupanju in pa seveda na učinkoviti in iskreni komunikaciji, katere nujni sestavni del je pa sprejemanje in dajanje povratnih informacij. Zdaj, kaj mentorstvo ni, ne bi rekla, da bi govorilo o kakšnih zmotah recimo, ampak bolj mogoče o nepoznavanju oziroma nevedenju tega, kaj mentorstvo vse lahko prinese. Ne? In ko danes omenimo besedo mentorstvo, si še vedno veliko ljudi potem predstavlja usposabljanje mlajših sodelavcev strani starejših. Vemo pa, da imamo danes neverjetno drugih oblik mentorstva in da je to vse kaj več kot samo to, kar sem prej povedala. Recimo v obratnem mentorstvu mlajši sodelavci prenašajo znanje na starejše. V vzajemnem mentorstvu so vsi udeleženci sočasno mentori in mentoriranci. V skupinskem mentorstvu ne izmenjujemo znanja samo z mentori, ampak tudi med seboj z ostalimi mentoriranci in tam se tudi učimo skupinske dinamike in pridobivamo, krepimo neke odnosne veščine, kar je zelo pomembno. Velikokrat se pojavlja tudi vprašanje, a naj si vzamem v misli mentorja ali coacha. V bistvu danes že vemo, da potrebujemo oba in da se krasno dopolnjujeta. Ne? Z mentorjem bomo ugotovili, kam želimo, kje želimo ustvarjati, kaj želimo ustvarjati, posledično, katere kompetence in veščine potrebujemo, s coachem jih bomo pa potem res odlično razvili, da bomo pol pri tem uspešni. Kaj je še v zvezi z mentorstvom, kar je mogoče dobro pojasniti? Mentorstvo ne rabimo samo na začetku kariere, kot mnogi mislijo, ampak v bistvu celo življenje. Ne? In če malce pomislimo, naši prvi mentori so že profesori, ki nam širijo obzorja, nas učijo, kako premikati svoje meje, nas tudi že kje predstavijo, odprejo kakšna vrata. Potem, ko se pač pojavimo na trgu dela, je strani mentorjev dobrodošla informacija, katero delovno okolje bi nam najbolj ustrezalo, glede na naše vrednote, glede na naše želje, cilje. Kasneje na svoji karierni poti se je dobro večkrat spraševati,
ali me to delo še usrečuje, ali res počnem tisto, kar najbolje znam, kar je najbolje za mene in tudi za druge. In tukaj so mentori nepredsedljivi, pa tudi na koncu karijere, ko se malce sprašujemo, ali lahko še kaj zrastem, kaj se lahko še naučim, oziroma kaj želim, da je moja zapuščina, kakšen vtis želim pustiti. In vse to nam v bistvu prinaša mentorstvo. Mogoče dodam samo še to, včasih se misli, da mora mentor biti strokovnjak na področju, na katerem deluje mentoriranec. Celo bolje je, da ni, ker se potem še z več vidikov gleda na določene izzive. In pa dejansko mentor je lahko vsak. Pomembno je samo, da želiš svoje znanje in izkušnje deliti z drugimi. In če malce pomislimo, smo vsi mentori. Tega se zavemo šele takrat, ko smo formalno v tej vlogi. V bistvu smo pa vsi mentori trenutka. Z vsem, kar delamo, kar počnemo, tudi kar ne delamo, smo na nekoga vplivamo in smo nekomu vzgled. Zato bi ponovila to, dajmo se tega zavedati in se temu ustrezno tudi obnašati, in da res upravimo svojo vlogo. Če jaz prav razumem, vidve sta to delale v združenju Manager, tam sta se spoznali. Ampak, ko vas poslušam, se mi zdi, da bi tak program lahko bil tudi v nekem večjem podjetju, zato da pride do tega vzajemnega mentorstva, medgeneracijskega pa tako naprej. Tako, to je zelo dobrodošlo in je v bistvu tudi sestavni del najinega poslanstva, ker tukaj vidiva tudi najino vlogo, da poskušava res to mentorstvo pripeljati tudi v podjetje. In bom kar tukaj na tem mestu dodala, da v bistvu podjetja, ne glede na to, kako so velika, šele s pomočjo mentorstva ugotovijo, kakšno bogatstvo, znanje imajo sami. In da morajo v bistvu samo poskrbeti za ustrezne programe, da se to znanje prenaša med zaposlenimi in da ne odide iz organizacije, ko pač iz razno raznih razlogov zaposleni odidejo. Vsak je na koncu karijere na nek način razmišlja o tem, ali pa vsaj tist, ki je nekaj naredil v tem podjetju, je treba to znanje predati naprej. In zdaj se jaz vprašam sama sebe, kako naj se lotim tega, da bom to znanje prenesla naprej, na kratko, ker vem, da je to stvar za nekaj dni. Ja. Zadeva zagotovo olajša, če v organizaciji tečejo kakšni taki programi, če ne, pa treba to enostavno predlagati, oziroma sodelavci na ta način delati. Nikakor se ne postaviti v vlogo učitelja. Z njimi je treba delati kot z ljudmi, ki že ogromno vejo in znajo, kar tudi temu je v resnici tako. Rabijo mogoče samo nekoga, ki jih opozori še na kakšne detajle, na kaj naj bojo pozorni, da si prihranijo kakšne napake nepotrebne in te stvari. Z vidika posameznika, ko se bližamo te spremembi, ki sem jaz tudi na začetku svoje predstavitve omenila, je pa dobro, če že malo prej vemo, kaj bi želeli početi. Predvsem bi pa rada poudarila, da ne razmišljajmo samo, da bomo še naprej delovali na področju, kjer smo delovali do zdaj. Dajmo priklicati na dan naše talente iz mladosti, tiste, ki so se kasneje pojavili, pa iz kakršnega koli razloga niso prišli do izraza in odprejo se neverjetne možnosti. In ena taka možnost je seveda, da tudi v drugih okoljih prevzamemo vlogo mentorjev, ker nas to tako, to je tak prijazen namik, taka prijazna prisila, da se nenehno učiš. Se pravi, veliko narediš za sebe, neprecenljivo je pa, ko opazuješ, kako drugi rastejo in so uspešni na poti, ki so si jo v bistvu sami izbrali. In tako ostajate vedno mlada. Ja, recimo. Hvala lepa. Pardon. Klavdija, vi ste bili mentoriranka, zdaj ste tudi mentorica. Kaj je pogoj, da nekdo sploh pride na seznam možnih mentorirancev? Kakšnega bi si želeli vi?
Ja, jaz bom tudi podala, kot je že Tatjana rekla, da je lahko vsakdo mentor, a ne? Prav tako je lahko tudi vsakdo mentoriranec in to v katerem koli obdobju pač si želi. Ni potrebno, da se nekaj zgodi, kot se je to zgodilo meni, na primer na eni osebni priložnosti, a ne? Mislim, te prelomnici, ampak da se odloči že prej, ko recimo sploh, ko želi neka dodatna znanja pridobiti, izkušnje, nasvete, saj mentori so povsod, kot je tudi Tatjana rekla, so tudi mentori trenutka in da mentorje najdemo ali v organizacijah, ni da ni, no. Samo moraš imeti iskreno željo, to bi izpostavila, ne, da veš, zakaj želiš biti mentoriranec, da imaš neke cilje, da se zavedaš, da je to proaktivna vloga, da boš mogel sam usmerjati večinoma proces. Zaželeno pa je tudi to, da si vseživljenjski učenec, da imaš prirojene tudi neke miselne navade, kot so, da si stalno radoveden, da raziskuješ nove ideje, si odprt za nove ideje, da tudi tvegaš, da greš ven iz cone udobja, da si pripravljen, da znaš oceniti svoje uspehe, kot tudi neuspehe in da se učiš iz svojih napak, kot tudi napakih drugih. Ja, in ta odprtost, komunikativnost, te stvari bi jaz najbolj izpostavila, ki si jih želim pri mentorirancu. Ker vem, da je to proces, v katerega oba stopita prostovoljno, verjamem, da ni veliko komunikacijskih zagat, ampak vseeno. Gre pa za doskrat za razliko v starosti, v razmišljanju. A so tudi te komunikacijske zagate med mentorirancem pa mentorjem? Vsekakor se to tudi med odnosi z mentorirance in mentori dogaja, kot v vsakem odnosu. So tudi tu kakšne zagate v komunikaciji, predvsem to, kot ste že vi izpostavljali, ta medgeneracijska, ne? Predvsem kadar so v razmerju baby boom generacija, pa milenici oziroma ta naša digitalna generacija. Ne? Ampak tu je spet nova priložnost, ne? Da se vzpostavi obratno mentorstvo in da mladi mentoriranec potem uči digitalne veščine starejšega mentoriranca. Glede, da je čim manj šuma v komunikaciji, je zaželjeno, da se prej uskladijo pričakovanja, ker da se ta komunikacija tudi domeni, kako je kateremu udobno, ali so to srečanja v živo, ali raje virtualno, so to telefonski klici, e-mail sporočila, zaželjeno je seveda vse, s tem, da se uskladijo tudi ostala pričakovanja, kaj kdo pričakuje od tega odnosa. Kolikokrat se bomo srečali, tudi to je pomembno, katere teme bomo zbirali, ali se bo pisal dnevnik, vse to zajema to komunikacijo, seveda je pa treba, mentorski odnos je pač nagrajeni odnos, a ne? In če tukaj ni zaupanja, spoštovanja, a ne, potem tudi je ta razkorak večji. Tako da pomembno je tudi, kakšne učne stile uporabljamo. Če se tega zavemo, a smo naprimer misleci, praktiki, preizkuševalci, potem bo tudi naš mentor nam lažje predajal neka znanja in se bomo hitreje tako učili. A ne? S tem, da midve s Tatjano tudi zelo priporočava tikanje. Čeprav mi smo vsi zgojeni tako, a ne, da je treba starejše vikati, a ne, ampak tudi zdaj v raznih združenjih se že uporablja tikanje, pa to ne pomeni, da se kaj manj spoštujemo med sabo, ampak v bistvu še ustvarja neko bližino, ozrače se v bistvu razvetri in se v bistvu bolj odpremo. Ja, ja. Se absolutno strinjam s tem. In da se moramo zavedati, da smo v enakovrednem odnosu, ne? Da tu ni odnos učenec-učitelj, ampak enakovreden odnos. To je zelo pomembno. Se tudi učenec-učitelj bi lahko bil? Ja, vsi smo. Ja. Vedno se na koncu izkaže, da je vzajemno mentorstvo. Tako. Da smo en drugmo mentori in mentoriranci. Ja. Tako, ja. Lepo. Tatjana, kako pripravite mentorski načrt in koliko časa traja ta proces mentoriranja? Zdaj, kar se dolžine teh procesov tiče, malo odvisno od programov, ampak običajno je to 9 do 12 mesecev in se v tem času res da oddelati to, kar se pač dogovoriš. Zdaj, mentorstvo je v osnovi mehak proces, kar pa ne pomeni, da se nanga ne pripravimo. Ne? Se moramo pripraviti na vse, kar v življenju počnemo. Ne? In če zdaj pogledam z vidika mentorja, mora ta predvsem se dati na nek način podučiti o mentorirancu,
kakšen je, kakšne so njegove želje, na katerem področju pričakuje podporo mentorjev in tako naprej. Ne. Kako se to naredi, ali z neposrednim razgovorom ali več njih, če se mentorski odnos vzpostavlja pač neposredno, ali pa tako, da pač prebereš ta motivacijska pisma in vloge, ki so jih mentoriranci pač dostavili organizatorju mentorskega programa. Ne. Tukaj bi za mentorirance poudarila, ne, da to motivacijsko pismo ali pa ta prijava nikakor ni CV, ne, ali pa kakšen skriti CV. Ne. Mentoriranci ne bi v tem pismu le povedali, kdo so, kaj si želijo, predvsem pa kje so danes in kje želijo biti jutri. Ne. In potem na osnovi tega lahko mentor pripravi nek okvirni program tega mentorskega procesa. Potem pa že nastopi svojo vlogo mentoriranec, ki postavi cilje. To pa čist njegova naloga in o tem bo verjetno malo več potem povedala Klavdija. Rekli ste, da je to mehka oblika, ko sem brala to vajno knjigo, ki je dnevnik vajin v resnici, vsak dan sta bili nekje. To je bilo trdo delo. Veliko, ja. Ja. In toliko ste napisali v enem letu, ko ste pisali točno, kjer ste se družili na raznih dogodkih. Ja. Zakaj ste bili tam, koga ste spoznali in kaj ste potegnili od tega? Odlično, sistematično, res. Klavdija, kakšen je pogled mentoriranca na načrt dela v mentorskem procesu? Se ga mogoče ustraši? Je morda drugačen, kot si ga je predstavljal? To sprašujem zato, ker mentoriranci pričakujejo strmo pot v karieri. Ampak nobena strma pot ni lahka, zanjo potrebuješ vendarle voljo in kondicijo. Ja, vse drži. Pa bom jaz kar povedala na svoji lastni izkušnji. Ko sem jaz vstopala v ta mentorski odnos, nisem imela pojma, kako bo to potekalo. Vedela sem, kaj si želim, nisem pa vedela, kako dejansko se bo to izvajalo. In seveda mene vihravo, ne, me je Tatjana takoj prizemljila, ne, na prvem srečanju, mi je dala že prvo domačo nalogo, da se moram prebrati knjigo Sedem skrivnosti uspeha. Vsi, ki že to knjigo poznate, veste, da na drugi strani je nastavljeno ogledalo in pod katerim piše, tu vidite osebo, ki je odgovorna za vaš uspeh. In ta je bil zame prelomni trenutek, aha moment, kako bi rekla, ne, da se ste takrat s Tatjano zavezali, da bova izkoristili vso priložnost. Jaz osebno z njo. Karkoli nama bo prišlo nasproti. In potem so stvari kar prihajale. Želim povedati, da je tudi, ko si zastavi že neke cilje pa načrta, ne, da ni nujno, da se te cilji tudi izvedejo in da si jih moraš držati kot pijan s plota. Ne. Je pa zelo pomembno, da se prej naredi osebna SWOT analiza. Jaz še v življenju nisem naredila do takrat tako temeljite osebne analize, da sem pogledala vse moje prednosti, no to znamo, ne. Bolj se je težko priznati kakšne pomankljivosti, a ne? Pa da ozavestaš tudi priložnosti in nevarnosti. Mogla sem tudi vrednote si postaviti. S tem, da sem imela vmes še en dogodek, ki mi je privetril vrednote, recimo prometna nesreča in ti na primer zdravje, kar naenkrat postavi na prvo mesto, če ga nisi imel že prej. Ne? Recimo, želim povedati, da se to lahko s tekom procesa skozi spreminja. Ja, jaz sem imela neke določene cilje in sicer, da bi bila prepoznana v poslovnem svetu, da se moje znanje tudi bolj ceni, tudi voditeljske veščine in vse te stvari, a ne, zato so tudi obiskovali toliko dogodkov, da sem jaz to krepila, spoznavali ljudi, da sem širila socialno mrežo, ampak vmes je zgodil pri nas v podjetju še en velik projekt, in sicer delitev in prodaja podjetja, ki je pač največji projekt, ki se zgodi, in takrat je bil ta cilj vmesni cilj, ki bi lahko postal glavna prioriteta. Se je bil. In jaz bi lahko se takrat odločila, da bom ostala v coni udobja in da bom ta projekt speljala, ker ga moram. Ker je to moja obveznost, naloga in bi v druge cilje malo zanemarila. Ampak ne, ker so se mi dve odločile, da bova vse priložnosti sprejela,
sem rekla, ja, da grem tudi, da bom tudi vse ostale cilje izpolnjevala. In kaj je bilo še pozitivna stvar potem tega? Ja, znala sem bolj si postavljati prioritete, dnevne prioritete. Da sem tudi ozavestila, tudi recimo na raznih sestankih sem imela prej težavo, da se nisem počutila slišano ali ne, in da sem zdaj to pogledala z druge perspektive in si nisem jemala to k srcu. To so bili neki taki stranski učinki, da sem se jaz znala tudi balansirati oslovno in poslovno in osebno življenje, da so tudi midve lahko hodile po teh dogodkih, ker drugače bi bilo to res nemogoče. Ja, kot zadnji cilj, ker je še v mesu letu bil pa pol ta zadnji, da bodiva vzgled mentorskim parom, ki je pa zdaj kar prerastel v misijo in najino poslanstvo. Tako da načrt je nek živ proces, ki se lahko spreminja. Tudi, če imamo včasih občutka, da nič ne naredimo, a ne, da se pač nekje stojimo, ni nujno, ker vsak odnos je drugačen in vsak odnos je darilo in se učinki nekega mentorskega odnosa lahko pokažejo tudi kasneje. A ne, tako da recimo ni nujen nek tak kvantni preskok, kolikor radi rečeva za najin odnos, a ne, ampak da vsak odnos je doprinos. Ja. Napisali ste dve knjigi. Za mentorstvom do srčnega voditeljstva, pa skrivnost srčnega mentorstva. Preden povesta, kako sta ti dve knjigi nastajali, me zanima, če imasta tudi med slovenskimi poslovneži, ki pišejo knjige, kakšne vzornike. Ja, absolutno. Prvič izredno rada berem, a ne, zato da se non-stop učim. Pa tudi zato, da bogatim svoje besedišče, ker tudi rada pišem in ne moreš dobro pisati, če veliko ne beraš. Ne? Tako da zelo cenim res domače avtorje, pa ne iz neke solidarnosti, ampak zato, ker so res odlični in so veliko njih so pravi pioniri na svojih področjih. Ne? Tako da recimo, če izpostavim samo Sonjo Klopčič, Amadejo Dobovišek, Meto Grošelj in še cela vrsta jih je, ki so mi res v tem smislu tudi vzorniki. Ja, tudi jaz sem strastna bralka in če to na glas poveš, dobiš še kakšno drugo priložnost. Tako da se lahko pohvalim, da sem bila zelo počaščena letos, ko sem bila povabljena za Beto Bralko pri Sonji Klopčič za knjigo Potovanje z valovi zavesti, ki je ravno kar en mesec nazaj šla, kot tudi pri Meti Grošelj, ki me je povabila, da sem prebrala knjigo Verjemi v svoj glas, še preden so bile izdane. Tako da to so tudi neki stranski učinki, če poveš na glas, kaj imaš rad. Isto, ko daš namero za mentorstvo, isto lahko poveš, s čim se ukvarjaš in tako naprej. S tem, da se mi je pokazala tudi druga priložnost, da sem dobila povabilo z ene ugledne revije, če lahko napišem recenzijo neke knjige, tako da sem tudi z veseljem sprejela ta izziv, tako da sem zelo ponosna, da bo oktobra tudi moja prva recenzija objavljena. Odlično. Ja. Super. Jaz se obema zahvaljujem za tale pogovor. V nadaljevanju se bomo še vedno pogovarjali o mentorstvu, bom pa povabila k tej mizi Nino Klemenčič in pa Matijo Bensa. Hvala lepa, dami. Hvala.